Drage dame, spoštovani gospodje, dobro jutro v petkovem jutru. Danes bomo govorili o enih najlepših, pa tudi najzahtevnejših tematik, o ljubezni. Navdušena sem, ker je z nami gostja, ki ima nekako izkušnje na tem področju in nam bo zaupala, kaj pravzaprav sploh ljubezen je in kako graditi zdrave in lepe partnerske odnose. Tako da jaz lepo dobrodošlico in dobro jutro v petkovem jutru iz Reka Meliti. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala za povabilo. Sva nekako v tem ljubezenskem tednu. Kaj vam pomeni ljubezen? Ogromno. Ljubezni je več sort, po moje. In ljubezen je... tako neko lepo naše intimno, emocionalno čustvo do marsikoga in do marsičesa. Običajno, ko rečemo ljubezen, je to partnerska. Ja, seveda, izjemno pomembno, ampak jaz vedno rečem, imamo veliko ljubezni tudi do naše strasti, najenega poslanstva, do otrok, do naših domačih, ne vem, ljubljenčkov, do mode, marsikdo mi reče, ja, do bicikla, do fitnessa. Vidite, koliko je enih ljubezni? Ogromno. Milijon, dva, tri, nešteto. Neskončno. Ja, neskončno, tako, eko. Tako ljubezen. Ja, tako. Mogoče za začetek, ne, Melita, čisto kratko, kdo pravzaprav Melita je? S tem se ukvarjate? Preden seveda nadaljujeva, ne, o eni najlepših tematik na svetu. Tako je, Melita sem, pišem se kuhar. Primorka, tako da včasih mi kakšna naša, še vedno naša bolj primorska beseda zdrsne. Če kdo kaj ne razume, prosim, vprašati. Ja. Drugače pa že 100 let izgubljena in živim na začasnem delu v Ljubljani. Pač vseeno po študiju sem prišla v Ljubljano. Zadnjih 15 let po recimo težkem partnerskem razhodu sem se odločila, da pomagam drugim. Sicer sem bolj bila v biznisu prej. Ampak sem enkrat, zakaj sem ne bi pomagala drugim, ki so mogoče v neki podobni stiski znotraj partnerskega odnosa, otujevanja, različnih oblik agresije in tako naprej. No, vse zadnje dve šolanje imam za sabo in sicer sem diplomirana socialna delavka in univerzitetna diplomirana socialna pedagoginja in sem rekla, zakaj sem ne bi podjetniško naredila svoje svetovalnice. In domena me je čakala, svetovalnica.si, seveda ni problem najti prostora, se treba znajti. Obenem sem vzgajala hči, ki je sedaj kmalu bo 26 let stara in je moja največja ljubezen. Dorasla ženska in imava čudovit odnos. Tako da marsikomu tudi pomagam pri vzgoju otrok in kako slišati najstnika, ki pač mu 3/4 možganov ne dela več. Za neko obdobje. Ampak nekako vaše poslanstvo pa so, ne, ljubezen in partnerski odnosi. Ja, seveda, to je neka moja strast. Prej na začetku sva omenili, ne, da je to nekako neskončna zadeva, ljubezen, ampak kako bi vi opredelili ljubezen v partnerskem odnosu? Jaz sem strokovnjak za odnose, ne za ljubezen. In jaz sem pač, jaz komplicirane, rečemo tudi emocionalne, zapletene stvari probam čim bolj enostavno razložiti. Jaz sem devica po horoskopu, meni morajo biti stvari enostavno jasne. Torej, za moje pojme recimo je 20%, da rečeva, je ljubezen, ki je motivacijski dejavnik, govoriva zdaj zgolj o partnerskih odnosih, 80% pa je, rečeva temu, odnos. Torej, ko mi nekoga ljubimo, pustiva zdaj faze, ne, zaljubljenost, prehod v ljubezen in tako naprej, o tem mogoče lahko kasneje kaj več poveva, je, da sva dovolj motivirani, da vlagava v partnerski odnos z drugo osebo, ki je enako nekako motivirana, ker je tako rekoč tudi v tem krogu ljubezni, da želi tudi druga stran vlagati v odnos. Torej, jaz pol nastopim tukaj v teh 80%, ker vedno porazdelim odgovornost, nikoli ne uporabljam krivda, temveč odgovornost, koliko je partnerski odnos uspešen, kar na oba enako vredno. To, kar mi čutimo do te osebe, torej do partnera ali partnerke, je seveda nekaj zelo individualnega, kaj ne? Nekaj zelo subjektivnega. In vsak od nas tudi drugače, verjetno, dojema to čudovito čustvo ljubezni. Tudi na podlagi tega, kako je bila izkazovana, znotraj primarne družine, kjer smo kot otroci prijemali prvo informacijo, prvo zavedanje, aha, oče in mami si tako izkazujeta, aha, ljubezen. Bolj ali manj,
Se veva, da še do nekaj desetletij nazaj se pravzaprav partnerske ljubezni med partnerjem niti ne izkazovalo. Tako. Ko marsikomu rečem, ja, kako pa se izkazuje ljubezen do žene, do moža, pa me takole gledajo, predvsem naši ljubi moški. Ja, posesam, pa pokosim okoli bajte, kaj bi še kaj bilo. Ja, grem po špezo v trgovino, pa mu reče gospa, ja pa dobro, se, to so tvoje zadolžitve znotraj gospodinstva in družine. Pa on jo na robu solz gleda pa reče, ampak ne, to je moje izkazovanje ljubezni do tebe. Uh-huh. A ne? Mi smo vsi vzgojeni v teh hollywoodskih filmih, I love you. Ljubim te. In kaj srečem kakšnemu našemu moškemu, pa tudi dami, ja, kako pa verbaliziramo ljubezen? Tako težko gre iz jezika, Damjana moja. Prej ste omenili, ne? Imamo začetek zaljubljenosti, potem pride ljubezen in potem na koncu pač ta spoštljivi prijateljski odnos. Ampak vsi pričakujejo, da bo ta strast trajala celo življenje. Pa ne, a ne? Mislim, lahko, če oba partnera res intenzivno se zavedata, da je potrebno, tako kot sem prej rekla, garati in vlagati v odnos. Torej, lahko traja ljubezen celo življenje? Absolutno. Strast? Ja, seveda, strast. Strast eden do drugega na tej intimni ravni, strast do tega, da razrešujemo nesporazumčke, izzive, probleme življenja, skupnega življenja, ki ga vzgojeno vse zadnje financi in tako naprej, kar seveda vse vznikne znotraj neke dvojine s časoma in strast do tega, da nama je mar en za drugega in da želiva neko dobro, zdravo dvojino. Meni je marsikdo v času naše, rečva, prisilne izolacije nekaj let nazaj, niti nočem povejati na glas, zaradi česa marsikateri par mi je rekel, veš kaj, milita mi je, ko smo bili takole doma zaprti, pa otroci, pa šolanja, pa delo doma, mi so se odločili, da vam idem biti v redu. In sva dejansko zaradi časa, ki ste ga morala prebiti skupaj, marsikdo, je rekel, da vam idem narediti najboljše iz tega, ne najslabše. Tako kot so pač mnogi novinarski takšni članki, a ne koliko je več ločitev, v resnici to sploh ni bilo tako, ampak posva zdaj to tematiko. Temveč marsikdo dovolj ljubeč, odgovoren, inteligenten je rekel, potem vam idva narediti, da se bova imela kar v redu, ker ne vemo, koliko časa bo to trajalo in otroke imava doma in deva v tej dvojini usklejeno delovati in so pravzaprav bili uspešni. Ampak katere pa so najpogostejše napake, ki jih delamo v partnerskih odnosih? Samoumevnost, rutina, pomankanje spoštovanja do tega, da govorimo z nekom, ki je popolnoma različen od nas, ki ima popolnoma drugačen nahrbtnik vrednot, nekih stališč, vzorcev, programov, ki jih je dobil seveda znotraj primarne družine v zgodnjem otroštvu. Pozabimo, ko izveni tista zaljubljenost, tisti hormonalni napitek, in neskončna seksualna strast, ki je takrat nas preveva, se je veva, ne? Faza zaljubljenosti namenjena prokrastinaciji, torej temu, da se nadaljuje človeška vrsta, torej čim več nekako imeti seksa, da se pač nadaljuje naš rod. Seveda moderni človek je to nekako nadgradil zdaj s to romantično ljubeznjo in hollywoodskimi prepričanji, ki jaz mislim, da so zadnjih 40-50 let kar dobro odsidreni v nas, kaj naj bi bila ljubezen. Ampak jaz vedno govorim, ja, ok, vendar kaj z odnosom? Ker ko je odnos spoštljiv in ko se izogibamo tem napakam, krepi ljubezen. Tistih 20%, ki pa je motor, da se motivira in da želim vlagati v odnos z eno osebo. Torej, če zdaj gledava zgodovinsko, ne, nekako pogleva do naših prastaršev, starih staršev, ja, ki so recimo imeli še dogovorjene tako partnerske odnose, potem prideva zdaj v fazo nekako teh hollywoodskih odnosov, a ne, vse je popolno zaljubljeno. Tako. Torej, kje smo zdaj ta trenutek v partnerskih ljubezenskih odnosih? Še vedno nekje v neki mešanici, se pravi na en način izveneva, tista, jaz temu rečem, staroogrska, dogovorjena odnosnost. Noben se ni spraševal, vsi imamo, vse ima ta naša babi, dedi, rada. Ampak tako je bilo, niso se ločevali, kar je Bog združil, to ne gre narazen, to se je vedlo. Dan danes seveda tudi z pojavom hitrega, ne samo življenja, temveč tudi pohitrenih naših
informacij, ki jih dobivamo vsako sekundo, ki jih je na milijonkrat več, kot jih je bilo 100, 200, 1000 let nazaj. Seveda pojavu interneta, različnih socialnih platform in tako naprej, je tudi naš fokus zelo krajši. Hitro se začnemo dolgočasiti, vedno znova potrebujemo dodatne držljaje. In zaradi tega je toliko bolj pomembno ozaveščeno, spoštljivo in čuječe graditi odnos prvo do sebe, to je primarni odnos, in seveda potem tudi do partnera ali partnerke. Jaz vedno rečem, ko delamo v svetovalnici reparacijo partnerskega odnosa, torej nek na drugačne temelje, na bolj zdrave temelje postavljene moje elemente zdravega partnerskega odnosa, vedno rečem, fino je delati tudi vsak na sebi. Ker ravno tisto, kar nas je pripeljalo v problematiko in neko odtujevanje znotraj partnerskega odnosa, je tisto, kar pač imamo za predelati, sami sabo. Kaj, če je primera, ne? Veliko govorimo tudi zadnje leta o duhovnosti, o delu na sebi, ampak en partner dela, drugi ne dela na sebi. Kako pol gradiš skupni odnos, da je dober na koncu dneva? Nobenega ne moreš v nič prisiliti. To vprašanje dobim od mojih strank stokrat. In mi pač nekako zmotno, po mojem prepričanju zmotno, menimo, da lahko nekomu, če mu dovolj časa dopovedujemo, težimo, zahtevamo, prosjačimo in tako naprej, da bomo končno mu nekaj dopovedali na drugi strani in da bo naredil tako, kot mi želimo. Vendar jaz vedno znova vidim in če se mi malo poglobimo, vsak od nas se boste strinjali z mano, mislim, ne rabite se, ampak tako pač je, nobenega ne moreš v nič prisiliti. Jaz mojim strankam to nazorim. Okay. Vi bi radi od mene, da jaz naredim zdaj tukaj 10 sklec. Dobro, hodim na fitness, mogoče bi jih celo zmogla. Pa reču, pa ne bom. Kako mi vi lahko prisilite? Ni šansa, je tako. Ne gre, če nočem, ne gre. Hvala lepa. Torej, spet, gre za prevzemanje odgovornosti. Če oba enako želita pomagati temu, da se izboljša in okrepi na zdrav način partnerski odnos, je potrebno prevzeti odgovornosti iz cone udobja, iz cone poznanega, jaz rajši to imenujem. Torej, tako kot je, tako je bilo in tudi moja nono in nono sta bila in moji starši in vsi predniki in to tako je. Ne, nič ni uklesano v kamen. Ampak seveda, potreben je pogum, volja, motivacija, tudi neka želja res izboljšati odnos. Kajti, jaz vedno menim, vse ljudje smo narejeni naravno, da želimo, da nam je lepše, bolj udobno. Zakaj trpeti? Zakaj prenašati nezdrav, slab, nespoštljiv partnerski odnos? No, vse zadnje živimo v Sloveniji, kjer pač ni tak problem se ločiti. Če ne gre, ne gre. Kaj, zakaj na silo? Vendar, jaz vedno rečem, zakaj prehitro obupati in vršti puško v koruzo, kot pravi star pregovor, in zakaj ne res teči, kot rečejo v angleškem slengu, tisti ekstra mile, tisto dodatno miljo, tisti še malo več truda dati, poiskati strokovnjaka, nekega od nas, ki se ukvarjamo s partnerskimi odnosi, in dati vse od sebe, se mogoče malce drugače ozaveščati, kaj pomeni zdrav partnerski odnos. To je potrebno delati vsak dan. Absolutno. Kaj pa pričakovanja? Veliko se govori, na različnih področjih imamo ljudje pričakovanja. Kaj so tista realna, kaj so tista nerealna, nezdrava pričakovanja? Se mi li, da smeji. Ja, kje ste besede, ta pričakovanja, sploh ne vem, kaj to pomeni pravzaprav. Kaj pa to sploh je? Se pravi, pričakovanje jaz vedno pišem mojim strankam za mene, govorim za mene. Je vedno kot en helio balon. No, odpihujem pričakovanja, kaj bi jaz od druge osebe, od partnera rada želela. On bi to mogel vedeti. Kolikrat jaz slišim, ko poslušam moj par na kauču, je mi li to, on bi že mogel to vedeti. Pa jaz rečem, res, da ste to sporočili mu. Ja, jaz mislim, da sem, ampak nisem pa čisto zihar. A vi ste to slišali, kdaj gospod pravi, ne, saj jaz vem, da jaz bi mogel vedeti, ma jaz ne vem. In pol ugibam in od 10 ugibanj, 8-krat valjda svali, mogoče 2-krat da uganem. Ampak ona reče, ja, kaj bo se ostalo? Tako da nikoli dovolj, ampak to so anekdote, o katerih lahko govorim še 2 ure iz mojega kavča, zato imam tudi knjige na kavču v svetovalnici, 5 izdanih, Založba Primus, če koga zanima, lahko tam naroči. In sicer, da se vrneva na pričakovanja in kaj naj zdaj s tem balonom, ki je tamle pod stropom, ker ima heli noter, naredim. Jaz se vedno rečem, kaj pa če bi mi mogoče bolj realne dejstva pogledali. Torej, kaj zmoremo, kaj želimo, kaj zahtevamo,
In če se nočemo. Pomembno je vedeti, kako tudi znati postavljati zdrave meje, ker samo kimati ne pripelje nikamor. Potrebno je znati tudi na zdrav način z argumenti, spoštljivo, partnerju ali partnerki postaviti tudi neko našo mejo, torej to zmorem, znam, tu se potrudim, več kot toliko ne gre. Ali je zelo v kontradikciji z nekimi mojimi prepričanji. Torej, to pomeni, da je možno partnerski odnos po mnogih letih začeti tudi na novo. Ja, seveda. Ampak na kakšen način? Jaz imam večino strank, ki po veliko letih pridejo in rečejo, mi da sva to ena, mi da ne seksava že nekaj časa več, ker namreč intimnost, spolnost je oblika komunikacije in to je izjemno pomembna. Torej, pol tukaj lahko reže govorimo o neki močni utojenosti, vsak se pač bolj ali manj briga za svoje stvari. Mari se kateri par je skupaj zaradi otrok, s čimer žali Bog, da je ta, bom rekla, popačeno sliko ljubezni in odnosa. Mari se kdo je zaradi kreditov, mari se kdo je skupaj zgolj in samo zaradi tega, ker pač nimajo fizično kamit. In seveda, da se, vendar je se še enkrat, mora biti res 100% pripravljenost, brez fig v žepih, ampak all in, se pravi, vse dam na planu, vse dam na krožnik moj, on na svoj, kaj lahko iz tega naredimo. Dostikrat se marsikateri pari vrtijo v začaranem krogu obtoževanja, kritiziranja, manipulacij, laži, izsiljevanj, to vse je zelo toksično. Ne? In zaradi tega ta pogum, ozaveščenost, tako ne gre več. Deva še, kar se da narediti, da vidiva, ali še zmoreva zgraditi bolj zdrav odnos, ali pa če bolj zdravo za nas vse, da gremo narazen. Kaj bi pa dejali, da so lastnosti uspešnega partnerskega odnosa? Kaj je tisto ključno? Na čem graditi? Jaz, kot rečeno, poenostavljam. Štirje gradniki. Za začetek. Jaz to dosti krat ponazorim za mizo, ki ima štiri nogice in na katerih je pač gor miza. Ne? Se pravi, prvi element zdravega partnerskega odnosa, po meni, to so moje iznajdbe, je komunikacija. Drugi čas, tretji namen, četrti sodelovanje. Torej, zakaj? Ko si vzamemo čas, tako kot si ga midva danes ena drugi dajeva, pomeni mar mi je. Sem motivirana, želim. Vzamem si svoj čas za tebe in ti za mene. Kako se ljudje izmenjujemo naše potrebe, želje, misli? Preko komunikacije, tako kot midva, preko pogovora. Zakaj? Torej namen. Zakaj? Ker mi je lepo, ker mi je dobro, oziroma ta trenutek škripa, vendar iščemo rešitve, da lahko za željo izboljšati odnos nekaj naredimo. In seveda brez sodelovanja tudi ne bo šlo. Torej, štiri nogice, miza čez. Je dovolj dober, perfektnega odnosa partnerskega pač ni. To prosim, da se zavedamo. Ampak dovolj dober, vzdržen, zadovoljujoč partnerski odnos, če te štiri nogice postavimo, te štiri elemente, je dovolj dobro. Ne? Se vidiva, če bi zdaj mizi eno nogo damo, odžagamo proč, a pa nekak še stoji. Maki, če dve nogi damo proč, se bo zrušila miza. Glede na to, da veliko delate z pari, imate mogoče kako tako lepo zgodbo, ki jo lahko podelite z nami, z našimi gledalkami in gledalci? Ja, veliko je zgodb. Dostikrat, se to bo hecno, marsikdo se bo smejal, ampak jaz sem to veliko v mojih člankih opisala, predvsem v tej prvi knjigi Iskreno o partnerstvu. Ko sem kot nekakšen prevajalec iz moškega v ženski, iz ženskega v moški jezik. No, če sem vzgojena strani očeta, tako kot nekakšen sin, in sem pač na ta način vedno išče rešitve, imej tri strategije, kot v šahu naprej. Ko si čustvena, razmišlji, kako ta čustva, na primer, ven dajati in podobno. Tako bolj rečemo bojevniško. Vene sem pa ženska. Ne? In sem nekako to uspela tudi skozi seveda, recimo neko akademsko, profesionalno trening, da dostikrat opažam in ko prevajam in rečem, a smem jaz zdaj, kar ste vi povedali, gospa, prevesti v moški jezik. Ja, mi li to, ok. Aha, moški točne.
Zakaj mi tega nisi že povedala, pomerče pa se ti že 3 leta govorim. Pol on recimo nekaj da neko repliko, a smem prevesti? Me gleda, ja, okej. Okay. Prevedem in se oba začneta prav tako ljubeče po 2-3 letih gledati, ker rečem, v bistvu vidva v istem govorita. Samo moški in ženski način komunikacije, izražanja misli in čustev je drugačen. Je tako, ni tako. Jaz probam pol sprevodi pač približno odkoli priti, ampak po defaultu smo popolnoma različno dojemamo iste stvari in drugačen stik s čustvenim svetom imamo in zato na različen način, tudi na čustven način drugače dajemo ven. Jaz delam tudi veliko z moškimi posamezniki, ker delam tudi individualno z moškimi in ženskami in moram vam povedati, da moški so čudoviti, so krhki, so občutljivi, so čustveni, ko si dovolijo priti do svojega čustvenega bistva. So prav enako, če še ne bolj čustveni, ko prije do tega, da si to dovolijo in da znajo tudi se izjokati in tudi kazati tista svoja, recimo, ne moška čustva, ampak to smo vse ljudje, moški, ženske. Skratka, in ko se začneta prav tako ljubeče gledati, jaz rečem, a grem jaz ven z 10, a grem jaz ven iz moje pisarne za 10 minut. A pa vaj pustim sama, da ko vidim, da pač zdaj ste se prvič po ne vem kolikem času začnela gledati in se začneta božati, pa se smejata dosti krat več parov, pa reči, ne, pa bom izašla domov na najin kauč. Jaz se kao, okej, prosim. To je to, recimo, to so ti preboji, ti so taj aha, tele lučke, ja. Aha, momenti, kjer dejansko dosti krat par se zaveda, sem jaz so na isti strani. Ma ki se ne znava več slišati, motivacija je upadla, ne, ljubezni ni več tisti naboj. Hitro, prehitro gre življenje, otroci, družina, starši, ki se starajo, seveda izjemne zahteve na poslu, ambicioznosti in tako naprej. In to seveda nas je na en način. Ja, seveda. Melita, mi dve bova naredili sedaj kratek premor, potem pa nadaljujeva o najini tematiki. Z veseljem. Tako da, drage dame, spoštovani gospodje, čisto kratek premor, potem se pa vrnemo nazaj. Drage dame, spoštovani gospodje, še vedno smo v petkovem jutru in govorimo o eni najlepših tematik, torej v ljubezni in zraven seveda tudi v partnerskih odnosih. Z nami je še vedno Melita. Tako Melita, je. Prej sva govorili o tem aha momentu, ampak vseeno, včasih pravijo, da smo ženske z Venere, moški so pa z Marsa. A bi vi tudi to dejali na ta način? Ja, jaz vedno znova pravzaprav trdim, da smo ženske iz galaksije, ki sploh je človeško oko še ni uzrlo in moški so na drugem parametru tega neskončnosti vesolja. Malo za šalo, malo za res, čudoviti smo pa drugačni. In ampak ravno to spoštovanje, drugačnost je zame prvi, primarni temelj zdravega partnerskega odnosa. Recimo, ko imate par na tem vročem kauču, a ne, kaj je tisto, kar ženske vedno izpostavijo? Ne vem, želje ali pa tisto, kar moški naj bi počel ali pa ne dela? Pa na drugi strani, da nimajo moški pozornosti. Uh-huh. Moški pa, da ni dovolj, da se ne počuti dovolj spoštovanega. Uh-huh. To so dve stvari, ki so največkrat. Ja, tako, ki imata največkrat nek skupni imenovalec, če odgovarjam na vaše vprašanje, se pravi, kaj ženske izpostavljajo, kaj moški. In seveda, oboji izpostavljajo v približno enaki meri tudi to, da se ne pogovarjate več. Včasih se pravzaprav pri meni po nekaj letih, 5-6 letih ali pa prvič sploh pogovarjate o njima. Pa mora biti sploh na vides, nimate nekih problematik, ki bi bile pereče, ampak enostavno se odločite, da prijete k meni v svetovalnico, da pravzaprav preko mene slišite en drugega, ker namreč, ko jaz sprašujem in meni odgovarjajo, pravzaprav druga stran sliši in obratno. Plus še prevajam in dejansko prije do nekakega drugačnega razumevanja, tudi stisk, tudi tega, da smo različni, tudi tega, da moški končno razume, zakaj ona toliko hrpeni potem, da je slišana, da je videna, da ima kakšen več kompliment, da se nekako tudi nekako na nek lep uvod, neko intimnost, ženske rabimo namreč več tega, da se pripravijo. Moški pa potrebuje tudi malo več razumevanja, da so tudi oni kdaj dejansko
čustveni, pa ne znajo tega izražati. Ne? Dosti krat je tako rekoč že pregovorno, da gre v svojo jamo. Tako. In rečem, dejansko moški rabijo, ker pač imajo ta, bova rekla, malo debelejšo kožo do stika s svojimi čustvenimi stanji in kaj zdaj predelati in kaj zdaj analizirati, ki so bolj rečva mentalno analizirajo, kaj se jim je zgodilo in rabijo mogoče. Kakšno uro, kakšen dan. In jaz mislim, in dosti krat učim tudi dame, ki bi mogoče rade takoj, zdaj me boli in zdaj hočem rešiti, ja, rečem srčica, ampak vaš partner pa ne, on pa rabi zdaj mogoče en dan časa. Torej, kje je zdaj kompromis? Ma seveda, razumevanje in spoštovanje do tega, kot so prej rekle, da smo različni. Dejva se dotakniti še tematike, za katero bi rekla, da je še vedno v Sloveniji, saj pri tej malo zrelejši generaciji, tabu tema, intimni odnosi znotraj partnerskega odnosa. Kaj pa to področje? Izjemno pomembno. Pri Slovenkah in Slovencih. Tako. Poda, to je zdravje. Ne, se pravi, to je fiziološko zdravje. In vse zadnje smo tudi bolj psihično trdni, čustveno stabilni. Ko se zavedamo, da pač smo nekomu spolno privlačni. Marsikdo mi reče, da pač enostavno nima več libida. Pa dame, ki so v mojih letih, se pravi, okoli menopauze, to se mi ne da, pa zakaj bi se to še malo matrala. Pa rečem, kakšno je to matranje? Ali je nekaj čudovitega, da vaš mož še vedno si vas želi, tudi na spolnem področju? Ker namreč tukaj se je seveda tudi priplazila kaj? Ta samoumevnost, ta rutina, vsak zaspi na svojem koncu, običajno eden od njiju na kauču spodaj, to je stokrat slišim, to je neverjetno. Vsekak mislim, kjerim razkošju pravzaprav mi živimo, da pač imamo v več nadstropi hiše, ker jaz pač pol ugibam, on zaspi na kauču spodaj, jaz jim pol sama gor v spalnico, še otroke vmes na prvem nadstropi pogledam, tako, ja, bravo, super, se privoščim, ampak zakaj videl, skupaj ne greste spati? Na vse zadnje v slovenščini se imenuje zakonska postelja, spalnica, se pravi prostor, kjer se spi v zakonski postelji. Torej bi ta statistika, ki so jo delali v Sloveniji, držala, da 70% Slovenk in Slovencev, torej zakoncev, ne spi v isti postelji. Ja, če pogledava, načeloma spijo, ker pol nekje se eden po noči priplazi do te postelje, ne, cel zaspan in ali zaspana. Ampak na en način gre za to, da pravzaprav ni, kar se mojega vidika tiče, nima več mar za skupno preživljanje časa. Se pravi, da se skupi, ne vem, v postelji, zakonski, postelji, ugasneni so seveda televizija in telefoni in tako naprej, da se enostavno ali malce kramljata, pomenkujeta ali se stisneta v žličko, se ljubita, se božata. Jaz ne vem, zakaj bi to moral biti tak problem. In seveda, ker s mojim parom dajem, se režijo, rečem, Elita, ti si razmunjena. Jaz sem prav iz tistega starega recepta, starinskega, sem naredila recept za posvečen čas in jaz to mojim parom dajem, to je domača naloga. Piše recept za posvečen čas, to pomeni, da si par vsak dan, vsaj približno pol ure vzame zgolj za njih, takole, da kramljata, se pogovarjata, kaj je bilo v službi, aha, kaj je otroci, ampak ne na nek tak tečen način zadirčen, ampak tako, ljubeče, tako kot je bilo na začetku. Zaljubljenosti in zmenkari, ki smo se valjda v najlepši luči takrat kazali, a ne? In zdaj, kaj rešujemo odnos oziroma postavljamo odnos na bolj zdrave temelje pri meni, zato smo tukaj. Torej, recept za posvečen čas, vzamemo si čas, se pravi oni štiri stebri, čas, pokramljamo, ampak to si je treba načrtno v urnike dati, ker mene marsikdo tako pogleda, Milita, mi da nima tega časa, pa rečem, se malo se upravičujem. Se pravi, čas je in za tuš, in za televizijo, in za sesanje, in za pralni stroj, pomivalni, sušilni. Za partnerski pa ne? Za čas, za nekom, ki je živo bitje, pa ne, ne razumem. In pol, ne, pol tako munjeno gledam. In pa ne, se je v redu. Skratka, televizija, telefoni, računalniki, tablice, in vsa ta tehnološka navlaka morajo biti ugasnjeni. Nobenih motilcev, zgolj vidva. In pogovor, ja. In komunikacija. Sem zahtevna?
Pa jaz bi rekla, da ne, no. Jaz bi rekla, da ne. Če hočemo nekaj narediti na zdrav način z odnosom, je to pomeni, da moramo nekaj dati. Jaz vedno rečem, nič plus nič je koliko. Je še vedno nič. Če ne damo nič, bomo dobili točno ven en velik ništrc. Torej, delo, komunikacija, ja. Vse to, a ne? Hvala. Torej, kdaj se nam prižgejo ti alarmi v partnerskem odnosu? Kdaj so tisti alarmi, ki se zavedamo, zdaj pa je treba nekaj ukreniti, da ne bo prišlo do konca? Ja, ko začutimo in ko vidimo, da to, kar mi razlagamo ali pa kar želimo skozi komunikacijo povedati, razložiti, ni več slišano. Ni več volje iskati neko srednjo pot. Ni na drugi strani, ali pa tudi kdaj na naši, ker smo preveč zabetonirani v naš vidik, iskati zdrav kompromis. Ne more biti po njegovo, ne more biti po moje. Ma kaj je tista neka zdrava srednja pot? Jaz temu rečem, partnerski dogovor je pravzaprav to. Tako kot rečem, marsikomu si ste v službah, ne? Pa reču, ja. Aha. Se pravi, zagotovo imate tudi v službi, če ne drugega pogodba o zaposlitvi, je pogodba. Se pravi, na podoben način tudi partnerska pogodba, pogodba je sicer taka res zelo strogo poslovna beseda, ampak rečem, zakaj ne bi rekli partnerski dogovor in se tega držimo. In si tudi v partnerske dogovore damo, ne vem, da smo zvesti, torej da smo v monogamnem razmerju, kar nekako večina je, da si vzamemo čas. Na kak način bomo vzgajali otroke, torej katere vrednote otrokom privzgojiti in dati tudi skozi zdrav partnerski odnos, ker namreč, kako se otroci učijo odnosih, ko gledajo nas starše, kako si mi izkazujemo pozornost, ljubezen, ko se potrpljamo malo po ritki ali pa se objamemo, se polupčkamo, tako se otroci učijo, aha, oče in mami se ima sta rada, ona dva se lupčka, takr tudi mene lupčka, takr me ima ta rada, torej, aha, to je izkazovanje ljubezni. In to je zelo dobra popotnica za te naše otroke, kako kasneje bo v svoje partnerske odnose nosli vzorec izkazovanja ljubezni. Zakaj ne? Deva se dotakniti še bolj te sodobne tematike digitalizacije, a ne ljubezen na spletu. Kakšno je vaše mnenje? Seveda, zakaj pa ne? Tako, se po nekih ameriških raziskavah mislim, da je 62% parov v rečva v ZDA se tako kot že preko spletnih platform najde. To ni več tabu, v takem svetu živimo, pravzaprav tudi, ko bi že šli nekam na mesta, kjer bi bilo več ljudi, si vsak zrejo svoj telefon. Jaz včasih prav tako, če se z tega mojega, rečemo, strokovnega vidika opazujem ljudi na avtobusni postaji, v nakupovalnih centrih, v restauracijah, jaz vsak je na svojem cen. Jaz tudi, dosti krat, če sem sama, ampak vsak je samo to zatopljeno. Mi sploh ne delamo več očesnega stika z drugimi, sploh ne znamo več flirtati v končni fazi. Se mi zdi, in mar se kdo mi reče, Melita, a ti to znaš? Pa jaz ko, ja, kaj? Ja, flirtati, sem rekel, ja, ko sem bila najstnica, sem še znala. Zdaj pa res vprašanje, a ne? In vse gre prehitro in seveda tudi nekako postali smo razvajeni, zleknjeni vsako svoj kauč, fotelj, posteljo in valjda vsi imamo spet tele naše pametne telefone in je to najlažje. Zakaj pa ne? To je pravzaprav samo drug način spoznavanja. Jaz bom tukaj zopet tečna in bom rekla, pol je šele se začne delo na odnosu. To je samo tista začetna vstopna točka v odnos, torej če prije do kemije, zaljubljenosti, veva zaljubljenost traja pol leta do eno leto, nekje pijo meno, 95% hormonov v stanju zaljubljenosti je identičnih kot pri schizofreniji, ki vemo, da je zahtevna duševna bolezen, ki seveda s časom izveni. Faza zaljubljenosti mora vedeti, da je zelo močen stresni odziv telesa, ne more dolgo trajati. Zbolimo. Ampak vseeno, kaj menite, da se bo zgodilo na tem področju, ne vem, čez mnogo leta, ne? Prihajajo mlajše generacije, ki vseeno gledajo drugače na vse to, kot smo gledali mi. Ja, gledajo dostikrat zelo bolj ozaveščeno, moram reči. Jaz delam tudi z veliko mlajšim, no se zadnje tudi opazujem lastno hči in njenega partnerja, kako se trudita, kako dejansko iščeta rešitve, ko se ne razumeta, kaj jo je do tega privedlo, ki imate odzadi sprožilce. So mlajše generacije, moram reči, seveda na drugačen način mogoče peljajo
zavedanje in komunikacijo partnerskega odnosa, ampak jaz moram reči izjemno zrelo, mnogi zrelo, odgovorno, ljubeče, ampak srčika vseh odnosov partnerskih je dejansko, da se imamo lepo v dvojini. Sicer je potem itak lažja ednina in biti sami in samski, ampak ko smo v neki ljubeči, spoštljivi, zdravi dvojini, je to nekaj izjemnega. Vendar spet, brez garanja, brez dajanja v odnos vsak svojih 50%, in spet, da spet pride v nekaj leti spet do česa, jaz spet do ene nule. Kaj pa Valentinovo, a ne? Smo v tednu, kjer praznujemo ko ljubezen, a ne? Kaj vam pomeni Valentinovo? Nič. Kaj, dosti razen, da sem že zjutraj na Valentinovo hčerki napisala, da je ona moj Valentinček. Ampak mi se je tako ali tako, tako kot vsak dan ne živiva skupaj. Ona ima svoje odraslo življenje, izkazujeva ljubezen. S kakšnim kratkim sporočilcem, ko se vidiva, se ljubčkava, se ful pogovarjava, nama je mar, dajeva, dejansko je na drugi posvečen čas. Drugače jaz skozi moje odraščanje tega praznika ni bilo, mogoče mi je zaradi tega tako tuj, ker je to šele zadnjih nekaj desetletij. Jaz sem bolj pristaš tega, da si izkazujemo ljubezen, pripadnost, spoštljiv odnos vsak dan. Pa je to možno? Seveda. Kaj se rekle? Za namenom, sodelovanjem, za zavedanjem, ker želim biti slišana, videna, vem, da želim in potrebujem dati enako njemu, ker tudi on bo tukaj dovolj motiviran in bo hvaležen, da je dobil od mene spoštljivost in pozornost, da mi bo dajo toliko več nazaj. In drugemu potem dajemo lahko veliko, veliko, ker želimo, ker nam je mar, ker želimo biti v zdravi, ljubeči, spoštljivi dvojini. Torej, nekako bližava se koncu, a ne, najinega pogovora. Kaj bi dejali, da je dejansko dober partnerski odnos? Na prvem mestu je, da spoštujemo, da smo različni. Ne samo, da se spoštujemo kot dva individuuma, temveč, da smo dejansko različni v vsem, kar smo. Ne na zadnje moško, ženski. In popolnoma različno dojemanje istih državljajih, istih informacij, istih čustvenih nekje vsebin. Na drugem mestu je recimo ta motivacijski faktor ljubezni. Na tretjem, absolutno komunikacija in velik del komunikacije je kaj? Intimnost, ker je to komunikacija na intimnem, telesnem, energetskem področju, kjer prežigamo hormone zadovoljstva in bližine. Potem je pripravljenost na kompromise, pripravljenost na sodelovanje, pripravljenost na biti v dvojini do otrok, torej neko zdravo zavest, vzgojno zavestništvo do otrok. Ker namreč jaz vedno znova ugotavljam, zdrav partnerski odnos zelo dobro vpliva na starševsko vlogo in na vlogo vzgojiteljev, da skupaj drživa, ko je potrebno otrokoma neke meje postavljati. Pač jaz sem strokovnjak za vzgojo otrok in najstnikov, pravzaprav za motnje vedenja osebnosti. In jaz pristajam na to, da se otrokom daje zdrave meje, brez te grozovite permisivnosti, ki je uničila že kar nekaj generacij. Ker namreč zdrav partnerski odnos, mi dva drživa skupaj v partnerstvu, drživa skupaj v vzgoji. In mi dva z mami, mi dva z očijem, srce moje, tega ti ne dovoliva. In krepi potem zdrava starševska dvojina, krepi partnerski odnos. To vse povezamo. Nadalje, zavedanje, da smo istem čovnu, da sva mi dva v istem čovnu, kam bova slala? Naprej oba, ali en naprej, en nazaj, vmes otroci. Če dolgo časa en naprej, en nazaj vesla, se raztrga čovn, potonemo. Mogoče otroci še ne znajo plavati. Ok, treba se tega zavedati. Nadalje, transparentnost in iskrenost na področju financ. To je dostikrat minsko polje. Zaradi tega jaz sem pravzaprav tudi vse knjige imenovala iskreno partnerstvo, iskreno vzgoji najstnikih, iskreno intimnosti, cela knjiga o seksu, oziroma o različnih področjih, kakor sem pač to nekako spremljala skozi moje delo v svetovalnici, iskreno o osebni rasti. Mislim, da zelo brana knjiga in iskreno o družinskih odnosih. Marsikdaj prija do toksičnosti v partnerskem odnosu, ker niso urejeni odnosi za primarno družino. Torej, za zaključek, kaj je ljubezen?
nekaj najlepšega, najbolj čudovitega, najbolj mogočnega, vendar to vzemimo tudi kot neko motivacijo, da res z ljudmi, pa ne zgolj samo partnerji in partnerkami, ampak z vsemi ljudmi tvorimo zdrave, iskrene, spoštljive, ljubeče in sočutne odnose. Tako je. Melita, jaz se lepo zahvaljujem. Hvala za povabilo. Za vse informacije, za res izčrpno vsebino na področju partnerskih odnosov. Želim vam seveda vse dobro naprej in verjamem, da se Hvala. Še kdaj srečava. Z največjim veseljem. Hvala za super istočnice. Hvala. Hvala. Tako da, drage dame, spoštovani gospodje, mi pa gremo na glasbeni premor, kasneje sledi pa napovednik dogodkov. Vabljeni na paleto dogodkov, ki bodo v mesecu februarju. Sobota, 17. februar. Vabljeni na plesni popoldan v Mladinski center Metlika. Prav tako vas čaka Valentinov koncert v dvorani v parku Krško. Poleg tega se lahko udeležite koncerta Nike Ogorevc, ki bo potekal v gradu Brežice. Ponedeljek, 19. februarja. Dan bo v znamenju počitnic v rokodelskem centru Ribnica. Prav tako pa lahko prisluhnete predavanju Prisluhnimo starejšim v knjižnici Mirana Jarca Novo mesto. Torek, 20. februarja, vabljeni na otroški abnoma Mokronožec, igrana glasbena predstava Medvedja simfonija v kulturnem domu Mokronog. Ali pa se pridružite igrivi jogi za otroke v knjižnici Črnomelj. Vzemite si čas in se pridružite raznolikim dogodkom, ki bodo v februarju popestrili vaše dni. Za nami je Prešernov dan, ki so ga po vsej državi obeležili z različnimi kulturnimi prireditvami. V dolenjski prestolnici so se mu tradicionalno poklonili na predvečer praznika s koncertom Novomeškega simfoničnega orkestra glasbene šole Marjana Kozine. Tudi tokrat so obiskovalci do zadnjega kotička napolnili športno dvorano Marof. Koncerta se radi udeležijo. Kulturnega praznika in dobre muzike. Glasbe, ko ste mu reči, koncert. Ja, zato, ker je kulturni praznik, da se malo razveselimo, malo po praznujemo skupno. Sestrca igra v orkestru. Ja. Jaz igram v glasbeni šoli, tako da sem prišla pogledati svoj orkester. Ja, zaradi vnučke, ko bo tukaj pela, pa tako naprej, in je vedno v akciji. Velik dogodek za obiskovalce, še večji za nastopajoče, med katerimi je tudi naš nekdanji sodelavec Jernej Piko. V orkestru igra že prek 20 let. Sedeti v orkestru je eno pravo doživetje. Orkestr je en tak živ organizem, ko v bistvu vsi dihamo en z drugim in ustvarjamo skupaj glasbo, tako da to je nekaj res neverjetnega. Na odru se je sicer zvrstilo 140 nastopajočih. Dolge priprave in veliko vloženega dela skozi vso sezono so se znova obrestovali. Za nami je čudovit koncert, ki ga pripravljamo celo leto, moram reči. Odziv publike je bil čudovit, veseli nas, da nas zmeraj pride obiskati več kot 1000 ljudi. Orkestraši so odlično pravili svoje delo, čestitke dirigentu, solistkam. Program je bil kar pester in zanimiv. Začnemo s bolj resnim klasičnim programom, potem smo stopnjevali skozi slovensko glasbo in na koncu venček uspešnic skupine ABBA. Slovenski kulturni praznik je priložnost, da se spomnimo na pomen kulture v družbi in zgodovini, pa je ob tej priložnosti izpostavil novomeški župan Gregor Macedoni. Prav gotovo je tudi, da se kultura spreminja, tako kot se spreminja družba. Vemo, da je danes smo podvrženi novim tehnologijam, hitremu tempu življenja, pa vendar je kultura in ustvarjalnost nekaj, kar nas sili vedno z novih razmislek, ko nam postavlja ogledalo. In vesel sem, da imamo tudi v Novem mestu tako bogato kulturno življenje, s katerim smo predstavljeni tudi v širšem svetu. Koncert na predvečer kulturnega praznika predstavlja vrhunec nastopov novomeških simfonikov. Letošnjega pa so presegli z nedavnim nastopom v Stožicah pred 14.000 glavo množico. Novomeške mažorete so v zadnjih letih sinonim za uspehe. Tudi pretekla sezona je bila za njih zelo dobra. V klubu je trenutno rekordno število punc, pred katerimi pa je veliko izzivov. Obiskali smo jih na treningu. Čeprav so imele pred sezono visoka pričakovanja, so jih punce izpolnile, večkrat tudi presegle.
Vsako leto se udeležimo ponavadi treh tekmovanj in potem je ta zbirka medalj na koncu leta že kar zajetna. Mogoče tale Ada pokal, to je bilo naše prvo tekmovanje v letu, to je tekmovanje solistk in parov. So naše punce zasedle prva tri mesta v vseh kategorijah. Dekleta so bila zelo uspešna tudi na državnem in evropskem prvenstvu, kjer so bila na stopničkah. Mažoretke z rednim treniranjem in nastopanjem usvojijo marsikatero veščino. Velikih naučimo nastopanja, potem tudi elegance, tudi skupinskega sodelovanja, ker morajo pač tekmovati v skupini. Učimo jih tudi potem v spravo mažoretnega ritma, dela s palico, tudi v bistvu, da jih vzgajamo nekako taka ponosna, dekleta. No. Septembra smo imeli vpise, zdaj že te punce, tudi ta nove, kar nekaj časa trenirajo, so bili pa zelo uspešni, tako da smo mogli še eno skupino najmlajših odpreti, ustanoviti, zato da imamo dovolj prostora in da lahko vse punce kvalitetno delajo. Tako da zdaj nas je 80 aktivnih članic. Tudi v bližnji prihodnosti si jih bomo lahko večkrat ogledali. V bistvu imamo zdaj na naslednjih dveh tednih zelo veliko nastopov, tudi mestna občina Novo mesto se mi zdi, da nam tudi daje veliko priložnosti za nastope in druge, tako da mislim, da smo zelo zadovoljni s tem, kje vse se lahko pokažemo. No. Njihova velika želja je, da morda že v naslednjem letu ustanovijo tudi seniorsko skupino novomeških mažoret, kar bi bil nov korak naprej. Tak dame, spoštovani gospodje, smo v drugem delu oddaje petkovega jutra. V tem trenutku tudi zaključujemo nagradno igro, ki je potekala na Facebook strani televizije Vaš kanal, tako da srečni nagrajenec ali nagrajenka se bo v tem hipu izpisala na našem ekranu. Hvala vsem za sodelovanje. Tako, teden ljubezni, kako drugače, zaključili bomo glasbeno v naši družbi glasbena gostja, s katero bo govorila ne samo o glasbi, ampak tudi o njenem življenju in o ljubezni. Tako da dobrodošla Nastja. Živjo, čau. Omenila sem, da smo v tednu ljubezni. Kaj tebi ljubezen sploh pomeni? Ljubezen mi pomeni vse. Ne bom rekla sem partnerski odnos, ampak tudi ljubezen s prijatelji, celotna družina, skratka vse. Ljubezen je vse. Brez ljubezni nas te ne more živeti. Na začetku bova omenili, si partnerka našega znanega glasbenika. Ja, Nikabasija. Nikabasija, tako. Kako te on razvaja v tem tednu ljubezni? Oziroma vsak dan, kako te razvaja? Mislim, v prvi vrsti bi mogoče omenila to, da iz včeraj na danes ne šel z mano, ko imam intervjuje in sva prespala v hotelu in danes pojedla že skupaj zajtrk. Take male stvari, ne? Luka kar zna te stvari nekako. Te male, majhne stvari, male dejanja, ki pa dejansko na koncu šteje v bistvu največ. Ne? Je pa res, da za Valentinov dan, niso ena izmed tistih, ki rečejo, pač to je navaden dan. Ni nama nikoli bil to navaden dan, vedno sem se pač vzela čas. Je res, da kdaj imava tudi nastope, pa ga mogoče predstavimo na kjer drug dan, ne? Ampak si vzamemo čas in gremo. Ponavati je to kakšno razvajanje, ala wellness in podobno. Kdo je bolj romantičen? Ti ali on? Jaz bi rekla, da bo Luka. Ja. Zanimivo. Jaz sem bolj tista, ki se pustim razvajati, Luka pa je tisto pravi moški, ja, ki to zna. Te še malo izzovem, kaj ti bolj pomeni? Šopek rož ali, ne vem, bombonjera recimo? To je pa ful dobro vprašanje. Jaz ful ne maram rož, ne. To sem že takrat na znano brasi ima svoj glas povedla. Mi je marsikdo rekel, ne, pol sem mogla pa še pet tostanke, ne, rože. Res ne maram rož, imam pa ful rada čokolado, kar se tudi kje vidi, ne. Tako da definitivno, da izberem bombonjero. Danes smo tukaj zaradi glasbe, a ne? Pa mogoče zdaj na začetku malo orišeš, kako je šla ta tvoja glasbena pot. A ne? Mm-hmm. Zakaj si sploh se odločila, da tudi ti stopiš v glasbene vode? Ja, moja glasbena pot je kar taka, bom rekla. Nekako vedno grem bolj počasi, za tisto res prav strastjo. Pa te bom rekla, na neke stvari se morajo v nekem momentu pač poklopiti. Ne? Zdaj, kar se tiče na udaru javnosti, nisem nekako nikoli bila, do recimo mi
komisije Eurovizije. Potem je bila slovenska popevka, recimo, najbolje bil se mi zdi za Znano brasi ima svoj glas, ker sem nekako mogoče tudi ljudem, tu bom rekla, so me tudi mogoče malo bolj vzljubili v smislu ne več partnerka Luka Basija, ampak so me tudi videli pač kot pevko, ne? Ker sem se lahko nekako predstavljala v različnih vlogah in so tudi videli, da pač Nastja tudi poje. Ne? je pa res, da imam kar, bom rekla, neko tako publiko, ki mi pa že ves čas sledi, ker me je pač spoznala na različnih nastopih. A ne? Torej, to ni bilo javnost, ampak ne vem, privat zabave, razne restauracije in podobno, ki sem pač pela za bendom, pianistom in podobno. Ne? Tako da ja, začela sem v bistvu že pred 12 letih, bom rekla, da za mano je res veliko, kar se tega tiče. Stala sem na odrih raznih festivalih v tujini, mednarodnih festivalih, kjer sem tudi nekako dobila kot majhna punčka že na otroških najstniških festivalih veliko nagrad, no, in pa tudi kakšne poraze, no, kar se mi zdi, da je prav, da je nek balans tega. Ne. Tako da ja, zdaj pa se mi zdi, da svojo, bom rekla tak od javnosti, ne, če gremo svojo kariero, nekako štejem od pesmi Mama naprej, ker tu sem tudi največ jaz, bom rekla. Prej so mogoče drugi pisali za mene, je bilo, ne vem, imam kakšno pesem za te, pa sem bila cela vesela, ja, to bom pesem, ne. Ampak je čist drugače, če pišeš sam, če si vpet v to, tako da ja. Ampak kakšno je življenje dveh takih glasbenikov? Kako to izgleda? Se dopolnjujeta ali imata, ne vem, sta vsak na svojem koncu? Ali kako? Definitivno bi rekla, da se dopolnjujemo, veliko tudi sodelujemo, kar se pač moje karere tukaj tiče. Ne? Tudi pesem Letim sva napisala skupaj, pesem Mama recimo in za tebe bi vse to ponovila skratka. Je pa res, da definitivno je fulajna organizacija. Ne? Vikendi so tu, jaz nastopam, on nastopa, otroke mava. Ne? Ampak nekako, ali se nama poklopi, da ne vem, imam jaz popoldne nastop, pa imam on otroke, pa gre on zvečer na koncert, pa imam jaz potem otroke. Kjer se nama pa ne poklopi tako, ne? Pa definitivno obstajajo glih za to babice, detke, ki so najbolj veseli, da jih imajo. In ja, nekako to kar gre. Je pa res, da tudi čez teden imamo dovolj časa, otroci so še v vrtcu. Najin vikend pa je bolj, bom rekla, nedelja, ponedelje. Tako da ja. Si vzamete čas. Ja. Danes si tukaj seveda zaradi pesmi Letim, a ne? Ampak preden medve kaj več zaupava v nje, bova najprej seveda si ogledali glasbeni spot. Prav? Velja. Ko mi čakam. Tako, Nastja, sva že nazaj. Pesem Letim. Povej, kakšna zgodba je v ozadju? Ja, ena taka ful lepa zgodba, nepričakovana zgodba, bom rekla. Ne. V prvi vrsti torej, napisala sva z Luko, ne. Nekako sva zdaj obdobje leti se poročiva in je pač ta pesem glih. Ne vem, dolgo časa sva že skupaj in bom rekla, da nekako vedno si dava ta krila, da nekako letiva in ne vem, peljeva to zgodbo, sem malo rada, kljub tem imamo že dva otroka, oba da so v te karieri, kjer valjda, da pridejo sponji in paci, ne. Ampak nekako vedno znava drug drugega nekako gor pobrati in biti zaljubljena, biti ljubljena in tako dalje, ne. Ja, mislim, kako bi rekla, vzela pa sta nama to pesem Matevž in pa Katarina, ne? Matevž, kitarist, ki nastopa v videospotu, me je poklical par dni prej in je rekel, da on pa želi zaročiti Katarino, ne? Tako da zdaj bom rekla, da je to bolj njun skoraj komad, ne? Bo mogla mi to še kakega narediti za poroko. In v glavnem, šli smo v Monako, devetčlanska ekipa. In tako je. In Matevž je dejansko tamle na plaži, res lepa atmosfera, zaročil Katarino in res je bilo lepo. No. Ja. Ampak vseeno, imaš kar nekaj pesmi, skladb, spotov. Ti je mogoče katera še posebej tako zelo pri srcu? Ali je to ta zadnje Letim? Definitivno, če bi mogla zbrati, ne, je to pesem Mama. Ne. Tudi ta vloga, bom rekla, da vsaki ženski se mi zdi, da mama je tisto prvo. Ne. In s to pesmi bom tudi rekla, nekako sem veliko mamic, no, sem dobila kot publiko, tudi veliko na svojih pač social media delim pač dejansko, tudi ta male, koliko poteka naš vsak dan, take utrinke, ne. In tudi to se mi zdi lepo, no. Skladbo Letim sta napisala skupaj z partnerjem, a ne? Ampak vseeno, kako izgleda potem to sodelovanje? Malo opiši. ja. Ti daš pobudo, ti daš idejo, ali ti on kaj predlaga? Ja. Ne, v bistvu je to, bom rekla, dosti spontano, pa tudi tako bom rekla, ne, ni vedno tako romantično, kot potem cela pesem ven pride. Ne. Tudi kdaj se, bom rekla, miniaturno skregava in si nasprotujeva in ne vem, napiše kako stvar, pa tudi jaz rečem, a to mi pa ni ok, da greva malo drugačne. Tako da vsega je, lej, tako bom rekla, si pravim, napisala se že več pesmi,
ene stvari ful hitro nastanejo, ene rabijo nekaj dlje časa, odvisno je. No. Eni smo ful lepem ambijentu delala, ene so, da šla, so se skregala, šla vsak na svoj plac, pa drug dan pa je vse zlaufalo. Torej se tudi skregate? Ma se, tako ja, ni to tisti ful krek, ampak tako nekla, pol si nasprotujeva, ne? In pol rabiva predihati, da, ker valjda vsak bi svojo voljo kdaj uveljavil. Ne? Ampak kako dobiš navdihanje za pesem? Mm-hmm. Ne vem, je to iz tega trenutka izhajaš iz svojega življenja, kaj te navdihne za tako, za v bistvu, če gremo čisto od starta, ne, najprej mama je itak bila pesem, ko sem pač rodila Taja in tudi potem Tio, ne. Potem je v bistvu kar za njo prišla pesem Jaz in ti, ne. In to je bil glih tisti moment. Jaz pa zdaj tudi rabim prijateljce, jaz rabim iti na kak žur, jaz sem mama, ampak valjda rabim tudi čas zase, ne. Tako da v bistvu iz tega je prišel Jaz in ti. Potem je bil najlepše kraje, ne, spet s partnerjem ohrani to, tudi ko si mama, ne, to, bom rekla, intimnost in tudi hkrati nek odnos naprej, a ne? In to je najlepše kraje, tudi smo šli, ne vem, na Pag, kamor se veliko krat z Luko zatečeva, tudi sama recimo greva za 5 dni, dava otroke v varstvo, tako da evo, je spet v bistvu iz tukaj, ne. Za tebe bi vse to ponovila, ne? Tudi pri nama je bilo tako, ne, pride v sponi in paci in delava neke karijere, kak se stvari se mogoče da ne strinjava, ampak v končni fazi imava tisto, ne, in glih to, za njega bi vse to ponovila, ne, tudi te dobre in kakšne manj dobre stvari, ne. In evo, zdaj tukaj letim, ki se mi zdi pa, da sva res prišla do neke točke tudi tako, ne, da sva res nek tak par, ki to, kar sem prej rekla, ne, ki se zna motivirati, ki se zna dvigniti in pa leteti. Kako pa usklajujete to družinsko življenje, ne, imate dva otroka, kako pa tukaj izgleda ta pot? Ja, tako bom rekla, ne. Ker ti zelo iz srca govoriš. Ja, ja, res je, res je. Vse stvari bom rekla, govorim pač tako, kot je. In glede otrok je tako, ne, vedno si vzameva čas. Sva na srečo v takem biznisu, ko lahko rečeva, da vem, zdaj pa greva za 3 dni nekam, a ne, pa pač naju ni. Ok, za vikend vema, da nastopi so tisti prvi, kjer pač morava biti, a ne, ampak recimo jaz tudi učim čez dan in ko vidim, da se pač preveč nekih stvari nabere, ne, si dobim zamenjavo. In pač vedno nekje tam, kjer sem, sem rada, da sem, ne bom rekla 100%, ker nikoli nismo 100%, ne, ampak da sem tista Nastja, energična, s pravo energijo in to tudi želim biti in kot mama in kot partnerka in kot učiteljca in kot performerka, pevka. Kaj pa skozi svojo glasbo želiš dati poslušalkam in poslušalcem? Kaj je tisto glavno ključno sporočilo? Ja, tako bom rekla, o tem niti ne razmišljam. Nekak jaz sem in do zdaj vidim, da ljudje me začutijo in to mi največ pomeni. Ne. Zdaj, kaj želim dati? Želim dati samo delček sebe, ki upam, da bo nekomu polepšil dan, bo imel eno pesem, ki si bo lahko nabil gor in ga bo pač na nekaj spomenila in pač ustvarila neke spomine, recimo tudi pred drugih. Ne. Tako da to. Pa drugače, kako gledaš recimo na slovensko glasbeno sceno? Rekla bom, da sem ful vesela, ker se končno vrača tudi nazaj, torej slovenski izvajalci, kot je bil zanič, prej vas sem slišala tudi zanič, Žan Serčič. Tako je. Itak Nina Pušlar, dobro, ona je bila že tudi takrat, ne. Ful sem vesela, da se polnijo dvorane, da se slovenski izvajalci ustvarjajo, da sploh bom rekla, da meni je bil pač vedno všeč ta nek pop rock, recimo tudi časih pevka Alja in Tabuji in podobno, ne. Vesela sem, da se ustvarja in da tudi Slovenci imamo neko svojo glasbo, poleg narodno zabavne glasbe, katero itak že skozi nekako imamo radi, ne, da se še kaj ustvarja in da čim več delamo. Tako. Pa je katera zvrst glasbe, katero se ne bi recimo lotila in ne bi zapela? Obstaja katera zvrst? Mislim, definitivno sem v tem stilu pop rocka, ne. Da bi pa rekla, da je ne bi zapela, ne, definitivno. Tudi ne. Mogoče zabavna? Ne na svojem nastopu. Ampak narodno zabavno? Sem jo tudi zapela, da znano brez ima svoj glas, ne. Pa bi jo recimo upletla tudi na svojo ploščo, ali kaj? To pa definitivno, da ne. Delam v svojem stilu. Ostaješ v svojem stilu. Tako je. Prej si mu omenila, ne, poroka letos. Lansko leto avgusta bi se morala poročiti. Kaj se je zgodilo? Ja, nažalost pač je prišlo do tega, da so bile poplave, ne. In bom rekla tako, da to je bilo en dan pred poroko, ne. In je bilo to kar težko, no. Ne zaradi same poroke, bom rekla pač mi, da so se odločila za poroko, zato da na ta dan proslavimo, da se imamo fajn z najino pač družino. Mislim, ko se spomnim tega dneva, mi je kar malo težko, no. Mi smo se takrat vozili na Pag,
kjer imamo mobilno hišo, ne, ker smo tudi živeli še na Gorenjskem in smo z dvema psoma in trokoma, ne, smo hoteli čim prej nekako iti iz tega, ker tam tudi nismo imeli ne staršev, ne nič, do staršev nismo mogli, ne, na Koroško, tako da kar en tak težek dan in težko obdobje, bom rekla, no, za Korošce in tudi marsikoga, ne. Tako. Tako da ja, sama poroka ni bil noben problem, poročiva se lahko letos, tudi drugo leto, nima veze, tisti dan, ko bo, se bomo imeli fajn. Ampak je bilo prav, da se je najprej to uredilo. Da se potem skupaj odločila, da tako. Prestavite. Tako. Koliko ti pomeni to, da se boš poročila? Je to tista krona vajnemu partnerskem odnosu ali so prej otroci? Definitivno prej otroci, kar sem tudi pokazala. Tako bom rekla, Luka je že velikokrat namigoval pred zaroko o poroki. Pa sem bila vedno tako, pa zdaj so še mali otroci, pa zdaj gradiva hišo, pa zdaj to, pa zdaj to. Ne bom rekla, da mi je bila poroka tisto nekaj več, ampak ti pa moram reči, ko me je zaročil, ne, zelo nepričakovano, sem pa kar nekako bila zelo šokirana in solzna in tudi, ko sem nadela ta prstan, ne, sem se tako drugače počutila, še bolj sem se počutila njegova, kar je ful zanimivo. Ne. Nisem si to mislila. Dan. Opiši malo ta dan, kako je izgledalo. Ja, ok, bili smo na Kopah in jaz sem v bistvu praznovala, mislim, da 28. rojstni dan. In takrat itak presenečenje, mislim, to če zdaj razlagam, lahko zva eno uro tu, ampak gledam, presenečenje je bilo že to, da je mene kao kolegica peljala nekam na večerjo, kjer pa me je pričakal Luka in vsi prijatelji in ca družina in tako dalje. In v bistvu to mi je bilo že itak presenečenje za rojstni dan. Potem pa mislim, da je bilo nekje okrog polnoči, ne, imel pa Luka en tak govor, ful, mislim, res lep, tako najo, ampak jaz nisem pričakovala. Sem mislila, ok, pač rojstni dan imam, želim izkazati, pač povedati, predvsem je pač nekaj v nama in to. In kar naenkrat vidim ta prsta, ne, in ja, mislim, da celo eno minuto, da sva nekako tako bila obeta na tleh. In da nisem rekla da, ker sem bila tako šokirana, ne, da sem pa rekla, kaj zdaj, ne? In pa sem zakričala, ja. Ful je bilo lepo, no. Pol nama je še v bistvu ta fotograf, najem prijatelj Jaka, nama je celo zrihto, ki ima ključe od najenega stanovanja, da ko smo prišli naslednji dan domov, sem imela prav poštrčke z najenimi slikicami, to ful lepo, no. Ful zelo, se zelo romantično. Ja, res lepo. Pa imate že nov datum? Mava nov datum, ampak ga ne razkrijava, ampak ne zato, da bi pa zanalaž to delala. V bistvu želiva res, da je poroka, tako rekla, veliko sva opet v ta medijski svet, veliko ljudi je okrog naju, ne. Res je želiva na dan poroke nekako, da sva mi dva kot nek normalen, običajen par z družino in prijatelji, no, tako da v bistvu zaradi tega. Kako je drugače biti partnerka, ne vem, enega najbolj, bi rekla, prepoznavnih glasbenikov, Ja. V Sloveniji. Si imela kdaj težave z oboževalkami? Ne, nikoli. Jih sprejemaš? Tako, jaz sem ful vesela. Tako bom rekla, veš, oba dva so, si pravim, nisem mogoče bila na očeh javnosti, ampak tudi jaz grem na privat zabavo, ker kakšen moški pride, pa se rad stisne, pa se slikamo in podobno. In nekako oba dva so mogla to gledati in prvi vrsti tak zaupanje. Se zveza je samo zaupanje, ne. Če tega ni, potem je brez zveza, ne. Bom pa tako rekla, mogoče dava si oba dva tisto nekaj, a ne. In potem tudi v bistvu nisi to ljubosumen, niti nisem imela razloga za to. Sem pa ful vesela, oboževalci, lej, brez njih ni nas, ne, pač kakorkoli obrnemo in to je to. Meni je najbolj všeč to, da lahko Luka dela to, kar rad dela in da tudi jaz lahko delam to, kar za kar rada delaš. V katero smer bo šla tvoja glasba? Kje se vidiš v prihodnosti? Kaj si želiš? Želim si neke take, tako bom rekla, to, kar so bili stari tabuji, želim si nekako z bendom, priti do tega, da, ne vem, pridemo v kak šotor in rasturimo in da se tudi malo ta pop-rock alja včasih, tabuji, omrnabr, da se to malo vrne nazaj, ker se mi zdi, da ljudje imajo to radi, ne. Ali predvsem iz hrvaških parnevaljak, ne. Torej boš nadaljevala v tej smeri? Tako, tako. Kaj pa kakšen duet? To pa mogoče. Zdaj bom rekla tako, ne, nekako vsak sva v svoji smeri, ne, vsak ima nek svoj stil, svoj žanr glasbe, kar pa še vse ne pomeni, ne, ker nekje se tudi stikajo najne poti in mogoče, le, nikoli ne reci nikoli. Bi rekla, da bi bil to po moje kar velik tak hit? Verjamem, da ja. Ali kaj pa mogoče s kom drugim kak duet, recimo, v bližnji prihodnosti? Ki je bolj v tvoji izvrsti glasbe? Ja, definitivno mogoče to najbolj vidi mogoče trenutno kakšne flirte. Ja,
nekako tu. Da bo šlo v tej smeri. Bližava se koncu najnega pogovora, še en glasbeni spot si bova pogledali, katerega si izbrala in jaz kakšna je zgodba za tem. Jaz ti, definitivno to je en tak super spot, no, kjer smo kolegice uživale in se imele fajn. Bom rekla, da smo si spet vzele en vikend, ne, kjer smo dobro s koristnim združile. In jaz sem ti glih to opisuje. Ne, kao, gremo ga žurat, gremo se imeti fajn, dajmo tudi imeti čas za prijatelje, popimo kak džin brez slabe vesti in naj se nam domov ne mudi. Tako, Nastja, kaj ne rečem, želim ti seveda veliko uspeha, tudi naprej, veliko ljubezni. Hvala. In dobrega glasbenega ustvarjanja. Tako da, še mogoče kakšna tvoja sklepna misel v tem tednu ljubezni? Pa tako bom rekla, radi se imejte, dajete si krila in sam letite čim više. Tudi če padate, hitro se pobrate in akcija. Tako, mi zaključujemo seveda glasbeno. Do prihodnjega petka vam seveda želim vse dobro in vse lepo. In ne pozabite, vsak dan je priložnost, da smo ljubljeni in zaljubljeni.